V prejšnjih dveh oddajah ste videli, kako pri Cremoni vzamejo umrlega kužka pri veterinarju in ga odpeljejo v pepelitev v Avstrijo. Danes boste izvedeli, na kakšen način lahko potem dobite nazaj njegov pepel. David, pozdravljeni. Lep pozdrav. Od leta 2009 se že ukvarjate z upepeljevanjem domačih hišnih ljubljenčkov. Kaj lahko poveste o tem? Od 2009, kot ste že rekla, se ukvarjamo pač s upepelitvijo, iz tega razloga, da smo prepričani, da naše živali, ko umrejo, niso le smeti, ki jih odvržemo, ampak da si zaslužijo svojo dostojno upepelitev in dostojno slovo. Vozite jih v Avstrijo. Zakaj? V Avstriji imamo še do danes najsodobnejši krematorij iz leta 2014, ki nam zagotovi hitro, čisto in pietetno upepelitev, ki nam zagotovi možnost snemanja. Vsak postopek pri nas je sneman in 2 leti arhiviran, tako da nam ne treba le verjeti v to, kar se pač dobi v žarici, ampak da dejansko lahko to tudi prikažemo in dokažemo. To se pravi, lastniku je zelo pomembno, da ve, da je 100% prepričan, da je v žarici res pepel njegove živali. Tako. Brez tega naš posel nima smisla. Ampak poleg živali, poleg žarice, pa dobijo nazaj tudi certifikat. Tako, vsaka stranka dobi v potrditev tudi vse potrebne podatke na našem certifikatu. Tam zapisane je, kdaj je žival prišla na upepelitev v krematorij, kdaj je bila evidentirana, koliko je tehtala, ob kateri uri je bila torej upepeljena, pa datum, seveda vse kontrolne številke, pa tudi številke upepeljevalnega kamenčka in konec konca tudi elektronska koda, pod katero je voden pač ta videoposnetek in 2 leti arhivirana na ogled stranke. Mogoče morava povedati tudi to, da vi umrle živali vzamete pri veterinarju. Tako, mi prevzamemo umrle živali pri veterinarjih širom po Sloveniji. Naši obrazci so na voljo, to je naročilo in pooblastilo, da to sploh lahko urejamo v imenu stranke in potem gremo po žival in primerno in ustrezno označimo in postopek speljamo. Omenila sva žarice, to se pravi, pepel pride nazaj, če rečeva, domov k družini nekega ljubljenčka v žarici. Veliko vrst jih imate. Kako recimo zberejo ljudje te žarice? Gledajte, to je čist različno. Nekateri želijo imeti samo pepel za raztroso v domačem vrtu, dobijo torej papirno žarico, ki se pa odvrže v smeti, drugi želijo imeti neko čisto enostavno glineno žarico, ki se koplje in se bo razgradila. Nekateri hoče imeti žare, z katere zrase dejanska rastlina, tudi to obstaja pri nas. Drugi želijo imeti okrasno žaro, potem imamo pa še eno skupino, ki hoče pa svoje živali nekaj izredno lepega podariti, oziroma podariti, lahko rečemo, in žaro zelo personalizirajo. Ne? Se pravi, da lahko daje fotografije gor, da lahko napiše imena, lahko naredijo krčjo, žara se liča v posebni barvi, če treba. Tako da stranka ima res možnost svoje žaro sestaviti kakršnokoli hoče. Ta zadnja žarica, ki ste mi jo prej pokazali, je prav to psička Arija. Tako, to je psička Arija, ki tukaj za nam stoji. Reševalna psička, ki je dolga leta služila nam ljudmi, naredila ogromno dobrega za nas in seveda so jo podarili primerno žarico in primerno slovo, kar tukaj za nam stoji. Ne? Prej ste omenili še žarico, iz katere potem zraste na vrtu rastlina. Kako pa to izgleda? To je pa tako, da imamo žare iz kokosovih vlaken, v katera se da, pepel, se dopolne z materinsko zemljo, kjer bo pač zakopana. Na vrhu žarice imate pa en vložek, v katerega prije tudi spet materinska zemlja, nekaj sušenega gnojila, ki prije zraven noter, ne, pa nekaj dodane zemlje od proizvajalca. Zraven imate 3 zrna raznih dreves. Lahko posadite, recimo, če izberete javor in eno zrno sigurno kali. Lahko pa, če želite, tudi svojo lastno rastlino noto posadite. In tako pač bi rekel, reinkarnirate pepel pokojni živali v novo življenje v obliki rastline. Krasno. David, prej sva pa tamle gledala, imate pa tudi zelo zanimivo novost, da se pepel lahko nekako da v nek medaljon. Kako to izgleda? Tako, na voljo imamo različne oblike, srebrne, zlate, srčke, križce, vse sorte obeskov, v katere se da lahko malenkost papira, te obeski se na vrh z navojem zaprejo, se zalimajo in se lahko torej nosijo na ogrlecje. Ne? Tudi to izbirajo? Tudi to se kar izbira in se ljudje tega poslužujejo.
In moram reči, da je tudi neka lepa simbolična stvar, da imate še vedno svoje živo ob sebi. Posebna ponudba pa so dragulji. Kako pa to izgleda? To je pa tako, da mi seveda žival upepelimo. Potem mi v nasprotju z diamantom izdelamo dragulje. To so korundi po družini draguljev. Korund obstaja iz raznih mineralov, tudi v naravi. In te minerale najdemo mi v kostju, ki kalcinira in nastane torej papel, o katerem mi govorimo. Iz tega kalciniranega kostja mi odvzamemo na kemični način določene minerale, pridobimo graf, koliko katerega minerala je v tem prahu, bi rekel, papelu. Potem se to v 30 delovnih dneh izdela preko našega partnerja v Avstriji in se torej vrne stranki. In preden se vrne, se obrus samega draguljčka ponovno analizira, je spektrolizo, ki nam pokaže torej isti graf, kot se je postavil pri papiru, malo nižji, ki je malo nižja osebina, ker nekaj pač se pri izdelavi potroši. Ampak konc koncev je prvič v svetu bilo s tem možno dokazati, da je dejansko posmrtni ostanek živali v tem dragulju. David, lahko za konec še enkrat ponoviva, kaj vse lahko naredimo s pepelom naše živali? Lahko torej ga shranimo v urnem letu, tem rečemo, ne, za vrišca, lahko se nadi iz posmrtnih ostankov pač edinstven dragulj. Lahko damo v žarice, s katere pač zrase rastlina, ne, na podlagi papela in seveda lahko tudi žaro do neskončnosti personaliziramo po želji stranke. Imate kakšno lepo misel za konec? Vem, da jo imate. Seveda imamo našo lepo misel, ne, ki je že veliki Mahatma Gandhi takrat rekel, ne, si moramo reči, to je bilo že kar nekaj let nazaj, da v veličini naroda in njegove moralne razvitosti lahko sodimo po tem, kako ravnajemo svojimi živalmi.